Sedaj vidimo homogene trigonometrične enačbe druge stopnje, torej tiste, v katerih vsak člen je druge stopnje glede na funkciji sinus in kosinus. Tukaj sinus na drugo, kosinus na drugo, sinus na prvo krat kosinus na prvo, 1 plus 1 je 2. In torej, zdaj kako rešimo te? Enostavno s tem, da delimo s kosinus na drugo x. Torej, sinus na drugo x ulamljeno kosinus na drugo x. Minus 4 sinus x kosinus x ulamljeno kosinus na drugo x. Plus kosinus ulamljeno kosinus je 1 je enako nič. Sedaj, sinus na drugo ulamljeno kosinus na drugo je tangens na drugo x. Minus 4. Ta kosinus se uniči s to drugo potenco. Imamo sinus ulamljeno kosinus, ki je tangens. Plus 1 je enako nič. Sedaj tukaj uvedemo novo neznanko, t je tangens x. In napišemo torej t na drugo minus 4t plus 1 je enako nič. Rešimo s formulo za enačbe druge stopnje. Minus b, minus 4 plus 4, plus minus koren b na drugo, minus 4ac, ulamljeno 2 bi bilo, torej 4 plus minus, 16 minus 4 je 12. Sedaj 12, kako ga bo napisal, ne kot 2 krat 6, ampak kot 4 krat 3, torej koren od 4 krat koren od 3. Sem tako zbral, ker koren od 4 lahko izračunam. Ja, torej, tukaj imamo 4 plus minus, koren od 4 je 2, 2 koren od 3 ulamljeno 2 in sedaj kaj naredimo, ločimo na 2, 4 ulamljeno 2 plus minus 2 koren od 3 ulamljeno 2. 4 ulamljeno 2 plus minus 2 koren od 3 ulamljeno 2. 4 ulamljeno 2 je 2 plus minus 2 se uniči, koren od 3. Torej imamo dve rešitvi, t1 in t2, 2 minus koren od 3 in 2 plus koren od 3. Ker smo imeli t je tangens x, moramo rešiti dve enačbi. Tangens x je 2 minus koren od 3, tangens x je 2 plus koren od 3. Torej, ti dve vrednosti nista tisti znani, ki jih imamo v tabelah, vendar, če vi poskusite izračunati z znanstvenim žepnim računalnikom arcus tangens od 2 minus koren od 3 in arcus tangens 2 plus koren od 3, boste videli, da dobite točne vrednosti. Tukaj, pri tej enačbi x1 dobimo prav točno 15 stopinj in pri tej enačbi x1 dobimo točno 75 stopinj. Tako, lahko preverite. In torej, zdaj napišemo dokončne rešitve. X je 15 stopinj plus k krat 180 stopinj. Spomnimo se, da tangens se ponavlja vsaki 180, k pripada z. Tukaj pa x je 75 stopinj plus k krat 180, k pripada z. Torej, te so rešitve, lahko napišemo v radianih. 15 stopinj je pi 12, torej pi na 12 plus k krat pi in ta 75 je 5 krat 15 stopinj, torej je 5 12 pi plus k krat pi. Sedaj, imamo lahko tudi nekatere enačbe podobne tem, ki imajo tudi en člen, ki je ena konstanta. In sedaj vidimo, kako se reši, ni tako težko. Torej niso prav točno homogene druge stopnje. Vidimo 4 sinus na drugo x minus 3 sinus x kosinus x plus 5 kosinus na drugo x je enako 3. Sedaj se moramo spomniti, da sinus na drugo plus kosinus na drugo je enako 1. Torej ta 3 je 3 krat 1, je 3 krat
sinus na drugo x plus kosinus na drugo x. Tako, in zdaj množimo, torej prepišemo levi del, 4 sinus na drugo x minus 3 sinus x kosinus x plus 5 kosinus na drugo x je enako, zdaj množimo tukaj 3 sinus na drugo x plus 3 kosinus na drugo x. Sedaj, ko pelje na levo stran ta člen, postane minus 3 sinus na drugo x. 4 sinus na drugo x minus 3 sinus na drugo x je enkrat, torej je sinus na drugo x minus 3 sin x cos x. Potem tukaj pelje na drugo stran, postane minus 3 kosinus na drugo x. 5 minus 3 je 2 kosinus na drugo x je enako nič. Imamo spet homogeno trigonometrično enačbo druge stopnje, torej delimo s kosinus na drugo x. Tukaj, ko delimo, bomo mogli potem paziti, pogledamo na koncu, da ne izgubimo eno rešitev glede na prvotno enačbo, da nismo izgubili na rešitev, ko delimo s kosinus na drugo x. To pogledamo na konec. Sedaj, sinus na drugo x, vzamemo kosinus na drugo x, je tangens na drugo x. Minus 3, kot prej, ta kosinus se uniči z drugo potenco, imamo sinus, vzamemo kosinus, ki je tangens. Plus 2, kosinus delimo kosinus je 1, enako nič. Uvedemo novo neznanko t, ki je tangens x, lahko napišemo t na drugo minus 3t plus 2 je enako nič. Rešimo s formulo t na 2 je minus minus 3, 3 plus minus koren b na drugo minus 4 ac ulomljeno 2. 9 minus 8 je 1, pod korenom je še 1. Torej, 3 minus 1 je 2, ulomljeno 2. 3 plus 1 je 4, ulomljeno 2. 2 delimo 2 je 1, 4 delimo 2 je 2. Smo imeli t je tangens x, torej moramo rešiti tangens x je enako 1 in tangens x je enako 2. Tangens x je enako 1, tangens x je enako 2. Torej, za tangens x je enako 1 imamo eno znano vrednost, ki je 45 stopinj. Tangens 45 stopinj je 1. In napišemo dokončne rešitve, 45 stopinj plus k krat 180 stopinj, k pripada z. Tukaj nimamo nobene točne vrednosti za x, kot tangens x je 2, bomo napisali kar, da x1 je arcus tangens od 2. In torej rešitve arcus tangens 2 plus k krat 180 stopinj, k pripada z. Torej te in te so rešitve, lahko napišemo v radianih. To je pi četrtin plus k krat pi, tukaj tangens 2 plus k krat pi. Bi morali še preveriti, da nismo izgubili nobene rešitve, ko smo delili s kosinus na drugo. Torej, kdaj je kosinus na drugo x enak nič? Torej, ko kosinus enak nič, narišemo. Kosinus je koordinata x, torej imamo ta kot in ta kot. Za ta dva kota 90 stopinj in 270 stopinj, kosinus velja nič. Sedaj preverimo v prvotni enačbi. Za ta dva kota sinus, koliko velja? Tukaj velja 1, tukaj velja minus 1. In tukaj imamo na drugo, torej plus 1, minus 1 na drugo izmeri 1. Torej tukaj imamo 4 krat 1, tukaj imamo 4. Smo rekli, kosinus je nič, torej izgine ta člen, izgine ta člen. Tukaj to smo potem dodali, ne, vskako tukaj je pisalo samo 3. Je tudi enako tistemu, ampak torej, to gre prost, tukaj imamo 4, tukaj je 3, 4 enako 3, ne, ni res, torej tista ni bila rešitev. Vskako smo mogli preveriti. Prosim, všečkajte in upišite se. Hvala.